Na današnji 12. seji strateškega sveta za tehnološko politiko pri GZS, ki deluje že četrto leto, je bilo po začetku javne razprave o obzorju 2020, ki smo jo gostili pred sejo strateškega sveta, izpostavljeno zlasti to, na kakšen način bo industrija, gospodarstvo uveljavljalo svojo vlogo v izvajanju razvojno-inovacijske strategije, ki je praktično slovenska predhodnica Horizona 2020. Vloga industrije, gospodarstva v razvojno-inovacijski strategiji, ki je po vsebinu se pač imenuje Horizon 2020 na nivoju Evropske unije, bistvenega pomena za to, da začnemo na vseh ravneh, nacionalnih in evropski, udejanjati tisto, kar vsi skupaj vemo, da je že veliko časa v Evropi, tudi v Sloveniji, velik problem. Da znanost kot taka ne more delovati zgolj zase, ampak mora prenesti svoje znanje, svoje raziskave preko inovacij, preko implementacije v industriji na trg. Instrumenti, ki jih predvideva obzorje 2020, so v različnih variantah skoraj da povsem identični tistim, ki jih izpostavlja razvojna inovacijska strategija Slovenije. In prav zaradi tega je ključno sporočilo gospodarstva slovenskega aktualni novi vladi prav to, da tega instrumenta, ki ga uveljavlja razvojna inovacijska strategija, ali Horizon 2020, da poveže znanje z inovacijami na trgu, ne sme prekinjati. Torej sporočilo vladi tudi na račun obzorja 2020. Nadaljujemo z izvajanjem strategije, zlasti pa z implementacijo ukrepov, zakonskih podlag, kako doseči to, da bo znanje znalo najti pot na trg, da se bo preko dodane vrednosti več dobička in ustreznih vračanj v državni proračun oplemenitilo tako, da bomo ohranili konkurenčnost gospodarstva in ne nazadnje ohranili tudi naš socialni družbeni model, s katerim konkuriramo razvitim državam Azije in Amerike.